Nam je logopedinja rekla, da ona v življenju še ni videla otroka z avtizmom in da ona z takim otrokom ne zna delati in da nas prosi, da naj si poiščemo pomoč drugje. Mislim, da noben starš ne bi smel iti skozi to sam. Ti otroci ne bodo večno otroci, nekoč bodo odrasli z avtizmom. Kje si pa mogoče takrat iskala še dodatna znanja? Veliko improvizacije. Jaz sem improvizirala, še vedno improviziram, pa je star 18 let. Vedno rečem, če bi šla še enkrat, bi se odločila enako. Če nekomu samo prisluhneš, ne zato, da bi mu odgovoril, ampak zato, da bi ga slišal. Moj Marko je bil prvi otrok, ki je obiskoval redni oddelek vrtca z avtizmom. Marko je meni v življenju dal toliko, kot mi nobena stvar ne more. Na koncu šteje samo to, kako se on dobro počuti v svoji koži. Tanja, živjo. Živjo. Zelo sem vesela, počaščena, da si moja današnja gostja. Res mi je v veselje in se že zelo veselim najinega pogovora. Hvala enako. Danes se bova pogovarjali predvsem o tvoji izkušnji biti mama otroka z avtizmom, o primerih dobrih praks, ki se mi zdi, da se premalokrat izpostavijo, ter tudi o tvojem novem poslanstvu, ki vodiš podporne skupine za starše otrok z avtizmom oziroma otrok s posebnimi potrebami, bolj na splošno tudi. Pa bi mogoče najprej izpostavila to, pač Marko je zdajle januarja praznoval rojstni dan, čeprav vem. In 18, zdaj že polnoleten, čestitke, res odraz. vse. Hvala. Vse lepo. Hvala. In nekje 16-17 let nazaj, sem tudi jaz, pa če potegnem eno vzporednico takrat, sem končala študij defektologije in na pač fakulteti smo takrat omenili avtizem, ampak bilo je pa res zelo malo informacij takrat, no. Pač predavanj seveda še ni bilo na to temo in tako in tudi v enem spletnem izobraževanju, so pač o otrok z avtizmom v vrtcu in šolah so res prav, je tudi poudarjeno, da ste res starši, pač posamezni starši, nekateri starši otrok z avtizmom tukaj res en pomemben doprinos imeli in pri v bistvu sami opredelitvi, diagnostiki in pač pomoči obravnavi otrok z avtizmom in tukaj sta vidva z možem, res se mi zdi, da je tudi eno pomembno vlogo igrala, tako da pa mogoče se vseeno vrneva malo tudi na to obdobje dojenčka, malčka. Katere znake oziroma pač so ti bili najbolj opazni, kateri znaki, da bi zdaj jih izpostavila? Ja, se mi zdi, da šele zdaj, recimo z neke časovne razdalje, pa z nekim znanjem, ki sem si ga pridobila, lahko povzamem več teh znakov, ki so takrat bili zelo očitni, ampak meni kot mami, sploh Marko je prvorojenec, edinorojenec, takrat nisem vedela, kam s temi, dajva reči, signali. Neodzivanje na njegovo ime je bilo, tako se mi zdi, da najbolj očitna stvar. In prva, ki je meni dala zamisliti, da tukaj nekaj ne štima. Potem recimo ta njegova gesta je bila tudi zelo močna, da me je recimo prijel za roko, me nekam odpeljal in pol mojo roko potiskal pač k neki določeni stvari. Za kakšno sem znala predvideti, kaj želi, za kakšne pa ne. In recimo tam, kjer nisem vedela, kaj on želi, tudi če sem ga vprašala, kaj hočeš, njegova interakcija z mano, enostavno je ni bilo. Pač, ko je videl, da jaz ne razumem, kaj hočem, kaj on hoče, me je pač tam, kamor me je pripeljal, pustil in je šel pač po svoje. Taka netipična igra, zelo rad je zlagal neke stvari, ali v linije, ali v višino. Na tak neobičajen način se je znal igrati z nekimi stvarmi. Predvsem jih pa zlagati, zelo rad je opazoval stvari, kako padajo.
rad je metal stvari v zrak in pol jih opazoval, kako padajo. Recimo znal se je tudi uleči na tla, pa pol zelo visok vršt. In opazila sem recimo, da je ful rad poslušal ta zvok, ko ta stvar prileti ob tla. Take stvari so bile. Očesni stik. Očesni kontakt je vzpostavljal tako, kadar je njemu odgovarjal. Čeprav jaz sem se takrat mogoče že tolažila, ja, pa se me pogleda, ampak to je bila bolj moja tolažba, ali pa prej bi rekla, to je bilo neko naključje, da sem midva vzpostavila v nekem določenem trenutku očesni kontakt, ampak kot sam pa ni bil prisoten. Neka združena pozornost, da bi on meni, recimo, ne vem, govorim na pamet, prinesel neko igračo pokazati, lej mami, kaj imam. Tega ni bilo, govora ni bilo. On je bil popolnoma neverbalen. Oziroma spuščal je pač neke zvoke, ki niso imeli pomena. Mislim, da to za nek tak začetek, ki je meni dal misliti, da nekaj pa je tukaj zadaj, so bile te stvari, katere sem jaz pač tudi njegovi pediatrinji izpostavila. Pa mogoče tudi kakšne, da te senzorne preobčutljivosti so se že takrat kazale? Ne. Edina stvar, ki jo jaz mogoče povežem s tistim tako res zelo zgodnjim obdobjem, je to, da ni prenesel oranžne barve. Recimo karkoli bi mu, vem, da je bil ene nogavičke oranžne in on je vedno planil v tak jok in dokler jih ni zbrcal dol ali pa z roko pač dol spravil, on ni nehal jokati. In tudi, če je kdo od naju imel kaj oranžnega in njega to zelo zmotilo. Bi rekla, da je to neka preobčutljivost na pač en drežljaj vizualni. Tako. Ampak to v bistvu sem jaz pokapirala tako pozno. Ja, ker si mogoče šele kasneje znaš to razložiti, da je to preobčutljivost na vizualni. Takrat v uni situaciji ti pa ni čisto. Je pa, zelo rad imel v bistvu pač povečan stimulans, tako vizualni, se pravi, rad je imel igrače, ki utripajo. Jaz tega takrat nisem prepoznala kot mogoče nek znak. Še vedno ima rad stvari, ki spuščajo glasove, recimo. To so pač neke stvari, s katerimi pač sam sebe tako zelo močno stimulira, ali prek vizualne, ali prek slušne zaznave. Pa kako pa mogoče, vem, ker zelo lepo opisuješ tudi na Instagramu, kako recimo, ne vem, si ga pripravljala za pusta pa te stvari. To so dolgoletne. To so stvari, če se smem sam vrniti na tisto, kar si na začetku uvodoma rekla, da ti, ko si končevala, oziroma pač tekom študija, ste avtizem omenili, niste pa imeli predavanja na to temo. Se pravi, če vi kot bodoči specialni pedagogi tega niste imeli v predmetniku, je pol si lahko samo predstavljaš, kako je to za enega starša, ki sploh ni iz stroke in se potem s tem začne srečevati. V bistvu sam najdeš neke poti, kako tega otroka določenih stvari naučiti. In veliko improvizacije. Jaz sem improvizirala, še vedno improviziram, pa je star 18 let. Ampak nekako najdeš neko pot. So pa to take stvari, pust si omenila. Pa še zdaj ne vem, če je dajva reči 100% sproščen z vsemi temi maskotami, recimo, ki se pojavljajo okrog njega. Jaz se spomnim, da ko je bil majhen še, ko se je v bistvu prvič srečal s tem, da je dal temu neko pozornost, prepoznal, da je v bistvu nekdo za to masko zadaj. Njegovo razumevanje tega, zakaj bi se nekdo pač oblekel v neko masko, je bilo ničelno. Kot drugo je bilo lahko zastrašujoče, se pravi, kakšne grozljive maske
se jih je bal in mi smo prišli v točko, ko on ni upal tudi skozi okno ne pogledati, ko recimo na dan pusta. In potem sem se iz tega lotila tako, da sem rekla, pač bom mogel nekajkrat ne funkcionirati, pa sem začela z reklamnimi letaki, se pravi od različnih trgovin, ki prodajajo pustne maske, sem jaz to vse zbrala in midva sva začela najprej to samo listati. Toliko, da je on samo dobil v pogled in toliko časa jih je gledal, dokler je on želel. Ko je on to potisnil stran ali pa rekel končano, sem jaz to pospravila. In mislim, da z njegove strani, ko je začutil to moje spoštovanje, se pravi, da ga ne silim v nekaj, je dobil tudi zaupanje, da tudi, če se on sreča s to masko, bom jaz mogoče tukaj, ko bom spet znala spoštovati to mejo, da to je pa njemu ali preveč, ali pa če se spusti v to, da jo bo opazoval obleku, ki pa. In tako sva pol sem ga počasi navadila, da je šel na okno pogledati, ali pa če je kakšna maškara pozvonila na vrata, da je samo skozi kukalo jo pogledal. Potem sem kupila take stvari, jaz sem šla na to, kar je njemu všeč. Njemu so bile vedno všeč živali. Pa sem kupila eno masko, se spomnim ene kravice, samo obrazka. Toliko, da je bila tam, da jo je pogledal in če mi je rekel pospravi, sem jaz to pospravila. In to traja leta. Pusti je en dan v letu in tisti dan, kolikor uspeš izkoristiti, pač ga izkoristiš. In Marko šele, mislim, da je hodil že v šolo, ko je v bistvu prvič oblekel svojo pustno, on je bil žirafa, on je oblekel celo obleku in glavo. Dosežek, res. Ja, ampak ja, to so stvari, ki so trajale leta in tudi obisk zdravnika. Večina takih stvari pač, vsaj pri nas, jaz vedno pač poudarjam, jaz govorim iz lastne izkušnje svojega otroka, je pa res, da so situacije dokaj podobne. No. Zdaj nekateri ne, ampak ta delež je relativno majhen. V principu imajo vsi, večina težave s temi stvarmi. Ja, obisk zdravnika. Mislim, da sva se naročevala, jaz sem bila z njegovo pediatrino, še danes sem jih hvaležna, dogovorjeni, da ga na 3 tedne pripeljem samo se pravi, da on samo stopi skozi tista vhodna vrata v čakalnico, pa ponavadi sva hodila čista zadnja, se pravi, ko nikogar več ni bilo, da je stopil noter, da se navadi na ta vonj, na tisto belo barvo, na nekoga v halji, da dovoli, da mu nekdo pride blizu. To so leta in leta vaje. Ja, pa meni je zelo všeč, tako, kar si prej lepo povedala. Nič na silo, z spoštovanjem v bistvu njegovih mej, s spoštovanjem. Mislim, tako se mi zdi, da neka osnova, ki je med staršem in otrokom, mora najprej biti nek spoštljiv odnos. Jaz imam svoje meje, ti imaš svoje. In v nekem medsebojnem odnosu to spoštujeva. In pri takem otroku je to še toliko težje doseči, ker njegovo samo doživljanje sveta, njegova percepcija je največkrat popolnoma drugačna naši in jo kot starš, se mi zdi, da je to naša dolžnost, jo moraš spoznati, se moraš poglobiti v njo, se moraš o njej poučiti po dolgem in po širokem, okrog, ne vem kako. In pol dati temu otroku priložnost. Ker velikrat, še danes, moramo vedeti, da jaz sem hodila skozi to, se pravi, Marko je danes star 18 let, 16 let nazaj, ko je bilo zavedanje in samo znanje o avtizmu pri nas na takem nezavidljivem nivoju. Še vedno smatram, da je. Žal moram to tako reči, ampak to je moje mnenje. In ja, takrat se mi zdi, da je bilo pač še težje, ampak
Kje si pa mogoče takrat iskala še dodatna znanja, ker si tudi rekla, da si pač iskala poleg tega, da si skozi sočutno njega opazovala. Izključno v tujini, ker pri nas, tako kot si rekla, pač pri nas je bilo takrat pa skoraj da nič. V bistvu, ne vem, jaz se spomnim, ko je Marko pridobil formalno diagnozo, je bilo nam rečeno, da mu pripada, mislim, da 1 šolska ura logopeda na mesec. Na mesec. Ja, pa 1 šolska ura specialnega pedagoga in pa delovnega terapeuta. Na mesec. Tako. A vse to na mesec? Ja, to je vse na mesečnem nivoju. Pa se pravi delovni terapeut, specialni pedagog in logoped. Teh 3 obravnav je bil on po pač njihovi predsedni naj bi jih bil upravičen, kar je, jaz to enačim z nič, ker tukaj mora biti kontinuiteta, to mora biti strnjena obravnava. Intenzivna. Tako. Kontinuirana. In potem, ne vem, jaz se spomnim, da smo prišli na zdravstveni dom, kamor so nas napotili k logopedu in nam je logopedinja rekla, da ona v življenju še ni videla otroka z avtizmom in da ona takim otrokom ne zna delati in da nas prosi, da naj si poiščemo pomoč drugje. In potem smo ostali od teh 3 na 2. učni, tako na 2 in jaz sem iskreno pol vse 3 odrezala in poiskala sama pomoč, samoplačniško. Takrat smo našli eno gospo, ki jo jaz še danes imenujem, da je moja druga mami, ker me je tako lepo znala voditi, ne samo mene, vse 3 skozi ta proces, mi pokazati, kje še iska znanja, mi pokazati, kje Marko potrebuje pomoč, ker je ona to znala prepoznati. Jaz takrat seveda kot še zelo nevedna, pa da je reči zelena na tem področju, nisem znala prepoznati. Ja, iskala sem pač v tujini, ker pri nas tega ni bilo. In pol greš ven in najdeš. Tujina je še vedno, sploh Amerika, za te stvari, pač tudi pojavnost avtizma je tam toliko večja, poznavanja nekih pristopov, metod dela, načinov dela s takim otrokom je veliko več. In jaz sem šla pol čistko po občutku, to mi je že na oko všeč, kaj če bi jaz to probala. Ene stvari pač izločaš, ker jih ne začutiš. In tako tudi staršem še danes svetujem, če ene stvari ne začutite, ne hodite tja, ker se pol ne daš že ti kot starš v to, če ne verjameš v neki, pa če ti ni tako, blizu, da te pokliče. Da te potegne. Tako. In potem sem šla v bistvu s tako popotnico po nova znanja. In pol se mi zdi, da ko enkrat padeš v ta mlin in pol še tukaj nekaj najdeš, bom še to. In pol je kar šlo. Pol te začne mlet in te not potegne in ja. Se pol sestavlja. Začne. Tako. Ja. In pol v bistvu, ne vem, pač vsaj jaz sem taka, ne vem, jaz sem takrat v tistem času pustila službo in pač ne vem, moje mišljenje takrat, še danes vedno rečem, če bi šla še enkrat, bi se odločila enako. No, to želim povedati, to bom izpostavila zdaj. Ja, prosim. Meni je bilo, ko je Marko bil diagnosticiran, ko smo pridobili formalno diagnozo, rečeno, da Marko, oziroma jaz sem njega takrat odvajala od plenic. Tega se dobro spomnim in je meni takrat... To je bilo pa nekako pri 3 letih približno. Tako, mečkam pred 3. letom starosti. Jaz sem njega odvajala od plenic, no in mi je tista zdravnica me je vprašala, zakaj to počnem. In sem rekla, da zato pač, ker želim, da gre ven iz plenic. Tako. In ona meni reče, tako mi je odgovorila tako zelo surovo, da očitno ne vem dovolj o avtizmu, če sem se tega lotila na tak način. In na tem pač končnem sestanku je bilo meni rečeno, da Marko nikoli ne bo govoril, to so le napovedi, nikoli ne bo šel ven iz plenic,
nikoli ne bo bral, pisal, on je imel dudo, da verjetno nikoli ne bo pustil dude. Take zelo črnoglede in zelo pač take prav. In to so besede, ki nosijo težo. Sploh slišati take besede iz ust nekoga, ki se imenuje strokovnjak. Zelo hitro lahko zapadeš v eno tako pot, ki se meni ne zdi prava. Se pravi, če bi jaz takrat tem besedam verjela, bi moj Marko še danes verjetno bil v takem stanju, kot so ga oni takrat napovedali. In jaz sem danes hvaležna, da jaz tistim besedam nisem dala tiste teže, ki so jo takrat imele, in nisem verjela. In sem šla eno svojo pot. Veliko časa, energije, potrpljenja. Veliko tudi vere vase, oziroma v to, da pač poznaš otroka, da veš, da je možno. Ampak Polona, jaz sem takrat poznala, oziroma tudi ne poznala svojega otroka, ker sama avtizem je bil meni uganka, verjetno. Popolna uganka. To je bilo tako, kot bi mi dal otroka, ki ne govori, ali pa deva reči nekoga iz Kitajske, ki ne govori našega jezika, katerega navade so popolnoma drugačne, ki je odraščal v nekem čist drugem, se pravi, njegova miselnost, njegovo dojemanje tega sveta je popolnoma drugo od mojega. In zdaj jaz moram nekako priti v ta njegov svet, se vklopiti v njega, ga spoznati in pol najdeti način, kako ga, ne s tem, da jaz to, kar on je, se pravi zanemaram, ne, to ni okej. Te bom jaz naučila tega, kar jaz vem, da je prav, kakor sem bila jaz vzgajana, učena in td. Ampak sprejeti tebe takega, kot si, in ti pomagati zrasti v osebo, ki bo v tem svetu, ki totalno ni narejen za njih, da boš v njem znal funkcionirati po svojih zmožnostih. Se pravi, svoja pričakovanja pustiti na nuli, a ne, tudi to je ful zalogaj pri staršu. To je še ena taka preizkušnja, kjer sebe začneš kot osebo spoznavati, koliko si zmožen dati fleksibilnosti od sebe, koliko si zmožen pustiti stvari, ker hočeš nočeš, ko rodiš otroka, odvrtiš neke filme, kako bo, pa ne vem. In vse to moš kar naenkrat dati na stran. In imeti čist nepopisan list, nič, se pravi, belo, in kaj pa zdaj? Ta pot sprejemanja, ne? Ta pot sprejemanja se mi zdi, da je vsaj v tistem času, mogoče se danes o tem več govori in je mogoče mečkan več te neke podpore, ampak v tistem času, ko sem šla jaz skozi to, je bila ta podpora ničelna. Se pravi, tako strani sistema, se pravi, tukaj si prepuščen sam sebi, kako se boš ti s tem spoprijel, je tvoja stvar. Potem je pa tukaj še družba, okolica, ki zelo močno zna otežiti te stvari, zelo močno. In v bistvu je to, kar si prej omenila, da imam podporne skupine. V bistvu tukaj noter tiči razlog, zakaj jaz danes vodim podporne skupine staršem otrok s posebnimi potrebami, ker sama nisem imela nobene podpore, oziroma zelo majhno, in to strani ljudi, ki so meni mogoče najbližje, se pravi moja najožja družina, in nikogar drugega. Kako pa, oprosti, ker ne. To že, mislim, če smem bi to izpravila. Seveda. Mislim, da noben starš ne bi smel iti skozi to sam. Se strinjam. Noben. Že tako, kakor si rekla, je to res tak zalogaj, in pa še, če si v tem sam, je pa zelo težko. Mogoče, ki si zelo dobro, pač zelo lepo si izpostavila to podporno skupino, ker vsak starš se mi zdi, da tukaj eno svojo pot pelje, oziroma ima tudi, pač je lahko tudi za nekatere zelo dolg časa potrebujejo, nekateri malo manj, smo se tudi med sabo različni, pa tudi to, kar si rekla, ta podpora in ožje družine, se mi zdi, da je pač vse je tak pomemben faktor. Seveda. Mogoče kaj ti
pač, ki si tako rekla, da si iz tega vzgiba, tudi ker sama ni smela te podpore. Kako se ti zdi, da pač kaj se ti zdi, da starši mogoče najbolj potrebujejo, oziroma kaj jih najbolj podpre tudi pri teh podpornih skupinah? Verjetno tudi, že, da jih nekdo sliši, razume, da je šel čez podobne izzive, oziroma to, da niso sami. Jaz na svoji podporni skupini od staršev, ampak to ne takoj, ampak po parih srečanjih, ko se že čutijo tako sproščene, pa zaupajo toliko, da rečejo, meni je olajšanje, samo da pridem sem, pa ker me nekdo posluša z razumevanjem. Da razume, se pravi, ne naleti na gluho ušesa, ker mene je, jaz se spomnim stavka, ki sem ga jaz največkrat slišala, če sem komu pač povedala, s čim se srečujem, pa kaj zame kot za starša težko, sem zelo velikokrat naletela na stavek, kakšni živijo še s hujšimi stvarmi, pa ne jamrajo. Ali pa recimo stavek, tako ti je dan, s tem se moraš naučiti živeti. Tako naletiš na en zid, Čisto nerazumevanje. In že tako si v stiski, in pol dobiš še tak feedback, in te sam še pač potiskate. In to meni se mi zdi, da ne vem, meni srce pogreje, in se mi zdi, da je moj namen dosežen s to podporno skupino, pa dam veliko več od sebe. Jaz se res tam noter dam, ker to delam z dušo. Se čuti tudi, kad deliš, tako se čuti, da res delaš s srcem. No, hvala. In ja, to, da starši rečejo, že tako se potrudim, da podelim z njimi čim več informacij, kam se za kaj lahko, ker še vedno te neke mreže ni narejene, sistemsko je ni narejene, da bi se staršu ponudili opcije, ki jih ima. Pa potem v končni fazi naj sam izbere, kaj bo vzel, kaj bo sprejel in česa ne. Te osnove ni. In potem so starši prepuščeni lastni iznajdljivosti, znanju, poznavanju. Mogoče tudi financama, tako kot si rekla. To je zelo visoko rangirano. Ker ti, če si tega ne moreš privoščiti, in tukaj se mi zdi, da se pol stiska staršev še bolj poglablja, želja po pomoči je, potem pa nimaš sredstev, da bi mu pomagal. In to so zelo težke stvari, to so zelo hude stiske staršev. Ker pogosto pač so pa v tem nedeljene, oziroma neizrečene, ker nimajo nobene, tako kot si rekla, nobenega, ki sploh to povedati, da jih razumejo. Tako. In ja, to, da so slišani, da so razumljeni, da dobijo potem kakšno koristno informacijo. Take stvari, no. V bistvu to na naših srečanjih počnemo. Da se pogovarjamo, da se slišimo, da se znamo poslušati. Včasih je dost, oziroma največkrat je dost, če nekomu samo prisluhneš, ne zato, da bi mu odgovoril, ampak zato, da bi ga slišal. Že to ima tako svojo zelo veliko težo. In to je to. Ja, zelo mi je všeč, ker v bistvu si našla prek tega svoje poslanstva in svojo novo poklicno pot. Ja, definitivno. Jaz vedno rečem, pa to zelo redki razumejo, ker se mi zdi, da se mogoče bo tole zdaj malo tako okorno slišati, ampak se mi zdi, da rabaš neko širino, tudi tako kot človek, da bi razumel ta stavek, ki ga bom zdaj rekla. Marko je meni v življenju dal toliko, kot mi nobena stvar ne more dati. Ne glede na vse izzive pa težave, s katerimi smo se, pa se še vedno srečujemo. Je to nekaj, kar je moje življenje, mojo dušo, moje srce tako izpopolnilo, da jaz to ne znam opisati. Jaz sem sebe našla skozi to. V bistvu, ja, svoje poslanstvo, kaj jaz temu svetu lahko ponudim, in to zaradi njega, preko njega. Ja. Lepo, zelo. Mislim, in to se tudi čutno, in prek tvojih zapisov in prek govora, res.
Meni je bilo tudi zelo všeč, mislim, ta cel to, kar si že prej zelo poudarila, no? Da res s sprejemanjem tega, kar je, hkrati pa recimo, tako kot si prej, recimo na primeru pusta, ne, da hkrati pa probaš mogoče te določene, ali pa primer zdravnika, mogoče, kaj je še bolj, da potrebujemo vedno, ne, da vsega počasi, po korakih in da se mogoče veseliš vsakega koraka napredka, da si to sfokusiran, mogoče ni še, ampak da si sfokusiran na te male zmage. Tako. Meni je to zelo velikokrat slišim, no? Koliko me je lepo videti nasmejano, pa zadovoljno. To moram povedati, nisem vedno nasmejana, pa nisem vedno zadovoljna, nihče ni. Ampak v principu ob Marku, tako bom rekla, jaz se zelo dobro zavedam, iz kje smo mi štartali. Mi smo štartali iz totalne nule, se pravi iz popolnoma neverbalnega otroka in nobena njegova beseda, ki pride z njegovih, ni samoumevna. Meni je to blazen dosežek in sem hvaležna zanj. Zato je meni vse tako darilo. In jaz na vsako stvar v življenju tako gledam kot na darilo. Mogoče starši nevrotipičnih otrok, zato ker niso dali tega skozi, pač niti se ne morejo poistovetiti s tem, popolnoma razumem. Ker ene stvari, ne vem, tako kot pri meni, tako kot pri tebi, pridejo pač z razvojem, pri njemu tega ni. In zato sem jaz vsakih takih majhnih stvari neskončno vesela in jih znam ceniti, no. Ker ja, še enkrat, niso samoumevne. Meni nobena stvar, ki jo on danes naredi, ki jo počne, pa moram poudariti, Marko danes pri 18 letih živi tako, lahko z gotovostjo rečem, tako zelo polno življenje. Zelo polno življenje. In vse to je plod zelo trdega dela, tako njegovega kot najinga. Se pravi, če ne bi on sodeloval v vsem tem procesu, tudi ves moj trud, ki sem ga vlagala, pa tudi možev, no, pa če zgovorim zdaj tukaj v mojem imenu, ampak vedno je zraven tako. Vedno sva oba strmela k temu, k istemu cilju, no. Ampak ja, garali smo zato, da je danes tako, kot je. Ja, lahko bi bilo veliko več, pa ni. Se ne obremenjujem s tem, ampak pa ne vem, s kom sem ravno včeraj govorila, ne vem, na to temo nekaj je bilo. Ne glede na to, da je on zdaj že 18 let star, moje delo, ne delo, to je taka ni prava beseda, z njim ni končano. Jaz še danes njega ene stvari mu pokažem pot, mu dam možnost nekaj novega probati, pa to bom vedno počela, po mojem. Ni nekaj tako, zdaj bi pa rekla, klej pa moja, zdaj pa se moje udejstvovanje v nekom njegovemu napredku in učenju konča. Ne. Mislim, da dokler bom na tem svetu, bo vedno stremela k temu, da mu pokažem, ponudim še kaj več. Kje pa v bistvu zdaj tudi ti črpaš energijo, ker se mi zdi, da tudi verjetno, mislim, ali pa moč, da vse to zmore, znaš, ali imaš kakšno tako podporo, sama kakšno psihoterapijo, ali kako pač črpaš to pa pozitivno naravnanost, ki si rekla, da jo imaš. Pa ne vem, če bi rekla, da kaj prav posebenega. Tako se mi zdi, da je to vzajemno, ta nek najin odnos, to daj, ne znam ga ubesediti, ne vem, to čutim tako v duši in mene take stvari polnejo. Seveda imam neke stvari, ki so samo moje, ki me polnejo. To je ali, ne vem, kava s prijateljico, ali sprehod. Zdaj zadnje leto pa pol imamo psa, ki mi tudi ful ima en svoj doprinos v mojem dobrem počutju, pa tako. Pa tudi Marko tam Ja, ona dva sta pa, ja, to je pa zgodba zase.
je tukaj en kup, sej z leti si vedno več časa lahko tudi vzamem posledično zase. Dolgo enostavno ni bilo časa, ker pri nas je bilo še tako, da recimo pač moj mož je bil profesionalni športnik, on je bil tudi fizično odsoten od doma cel teden, mogoče je samo ob nedeljah po tekmi prišel domov, pa tudi to ni bilo nujno. In je bilo to, da sem si jaz vzela čas zase, enostavno nemogoče. Pa tudi moja odločitev takrat je bila taka, da sem se odločila za najprej Marko, potem pa, če bo kaj, bom vzela zase. Se v eni točki me je pač telo zaustavilo takrat, pa je reklo, ne, zdaj pa dovolj. Ampak ja, tudi to je pripomoglo. Jaz vedno rečem, da moja izgorelost takrat je bila ena taka zelo dobra učiteljica tudi meni. Da tudi jaz sem samo krvava pod kožo tako in se tudi jaz moram nekje črpati. In si znam, pa tudi z leti, vse tisto, kar sem prej toliko vlagala in garala, se mi zdi, da pol začne dobivati tako neko, slika se začne sestavljati in s tem, ko se on razvija in pridobiva na neki svoji samostojnosti, pol ostaja tudi več časa zame. In tako se polnim, imam svoje, seveda, vire energije, pa pač tega, kar meni polni dušo, srce pa telo, da grem naprej. Ampak v principu, ja, ne vem, nekako je bilo vedno, ne vem, a sem tudi tako vzgojena, pa so moje vrednote vedno v družini. Ne vem, mi trije, ki smo skupaj, se mi zdi, da se tako naredimo, da se hkrati vsi trije polnimo. Wow. Ja, smo pa zelo aktivni, no, ne vem, tudi skozi to. Pa zelo tako usklajeni, no, saj tak občutek, da z možem tako, se mi zdi, da to tudi zelo pripomore. Tako, da... Ja, mislim, se pravim, že takrat, ko se je pač vsa ta zgodba začela, midva sva se ob eni priliki usedla pač dol in sva rekla, zdaj pa tako, ali bova šla v isti smeri, njemu v pomoč in pa potem obema lepš v tem odnosu. Pač nekaj se bo treba dogovoriti. In ja, pač sploh ni bilo, to ni bila stvar dogovora, ampak ja, včasih si moraš dati, ali pa se opomnite en drugega, ja, se to delava za naše skupno dobro. Smo pa, ne vem, meni je to, kar počnemo zdaj že tako pod kožo zlezlo, da jaz nimam občutka, da počnem kakšne stvari karkoli drugače, ker jih počnemo tako že cel čas. Nekdo mogoče, ki pa strani gleda, ja, bi videl vse te prilagoditve, ampak meni so tako podnotranjene, da to je naš način življenja. Lepo, lepo, zelo. Mogoče tudi prej, ko si omenila, da te pač ta vajin odnos polni, pa da Marko je pač tudi, mislim, da vsem se ti pa zdi, da določene stvari niso sistemsko urejene in da zdaj, ko je Marko 18 let star, se verjetno pojavljajo, to sem mislila, kakšni tudi novi izzivi oziroma tako nova vprašanja. Mogoče... Ja, pa o tem sploh še nisem govorila tudi na svojem profilu, ker tole mi pa zdaj vzel v zadnjih 4 mesecih, oziroma ne vzel, mi jemlje ves moj čas. Jaz sem zaprosila za Marka za osebno asistenco, katero je tudi pridobil pravico do osebne asistence, ampak tako v zelo malem obsegu ur. In zdaj spoznavam tako neko novo dimenzijo gledanja oziroma odnosa države do odraslih, ker jaz to tudi staršem na svoji podporni skupini rečem, ti otroci ne bodo večno otroci, nekoč bodo odrasli z avtizmom. In to je treba imeti vedno nekje zadaj, da te žene, ker tudi jaz nisem večna, tudi jaz bom nekoč odšla in bo on ostal za mano. Zato je v prvi vrsti moje poslanstvo ga čim bolj pripraviti
na to življenje. Se nikjer ne piše, koliko časa bom jaz tukaj, se mogoče bom pa res 100 let, mogoče pa ne. Ja. Ampak za njegovo dobro želim, da je znotraj svojih zmožnosti čim bolj samostojen. Zdaj, dokoliko daleč to lahko gre, tega ne more predvideti nihče. Tega sem se zelo dobro naučila v življenju. Zato mu vsak dan dajem možnost. Sploh to, ker si imela Tako, take črnoglede, tako. napovedi. No, ja, kar sem želela povedati, je pa to, da naša država žal na njih gleda zelo, sploh ne vem, kjer izraz uporabiti. Tako se mi zdi, da jih uvršča med neko neperspektivno populacijo. Brez nekih možnosti napredka. Je svojega otroka, pa mnoge otroke ali pa otroke, ki bodo kmalu odrasli z avtizmom, ne vidim tako, ampak kaj veliko pa na tem področju nimam moči premakniti. In tukaj je ena taka stvar, ki je mene recimo zdajle zelo močno zabolela. Ko sem videla, da je v bistvu samo številka odločbe. In čisto nič več. In ja, če ne bom jaz poskrbela zanj, bo država žal zelo slabo. Taka je moja izkušnja, ni nujno, da imajo tudi drugi starši tako izkušnjo, ampak moja je taka in ne vem, tako je. Jaz se borim še vedno, jaz sem zdaj v pritožbenem postopku. Super. Pač grem dalje, ker mislim, da je to njegova pravica. Mislim, da ima vso pravico biti čisto enakopravno vključen v družbo, tako kot vsi mi, ostali, s pomočjo tretje osebe, ampak to mu čisto nič manj ne daje pravice biti tukaj in zdaj prisoten z vsem, kar nam ima kot družbi za ponuditi in nas naučiti prek tega. Tako da mislim, da njegov doprinos je nič več in nič manj vreden kot moj, tvoj, pač kogarkoli. Ampak ja, je pa dejstvo, da to zdaj skozi bolj čutim, doživljam, da je klasificiran kot manj vreden. Ja, to so res. Se to nikjer tako ne piše, ampak občutek je pa tak. To se mi zdi, da je mogoče sploh pač za starša, tako kot si rekla, si ti večkrat dala čez mislim, da si imela izkušnje, ko so podobno ga pač vrednotili oziroma tako. Tako. Mi je všečno, da se boriš in da greš. Dokler bo imel mene na tem svetu, bo vedno imel nekoga, ki bo. Jaz vedno rečem, da sem jaz, mislim, znotraj mame opravljam toliko enih funkcij, ki v končni fazi niti sploh ne bi smele biti moja naloga, pa sem jih prevzela, zato ker vidim, da nihče drug te vloge ne bo prevzel. Ker mu želim ponuditi boljše jutri. In to delam z veseljem, to delam z ljubeznijo predvsem, ker če tega ne bi delala na ta način, kot delam, verjetno tega tudi ne bi prevzela. Ampak tako se mi zdi, da na sistemskem nivoju pa tega manjka. In veliko je staršev, ki bi verjetno v nek ves ta proces vstopili z enakim zagonom kot jaz, pa nimajo niti podpore, niti možnosti. In tukaj se mi zdi, da prihaja do nekega tako zelo globoka razkola med tem, kaj mi starši bi, pa kaj ta otrok v bistvu ima pravico, in potem na drugi strani je pa sistem, ki nas v temu ne podpre. Boriti se proti temu je, jaz lahko iz lastne izkušnje povem, zelo težko.
obupala nisem, niti je to moj namen, ampak je pa ta pot, na katero se podaš na tak način, zelo težka in ne vem. Mogoče, mislim pa verjetno si tudi že pač probala, da bi, mislim, na koga nasloviti te stvari, verjetno v teh 4 mesecih, oziroma to, kar si rekla, da se s tem ukvarjaš. Ja, seveda, mislim, da ne bo zmote, saj to ni zdaj totalna nepodpora z vseh strani. Jaz moram, evo, ob tej priliki, če lahko izjemno pohvalim Center za socialno delo, oddelek, ki se ukvarja z osebno asistenco, ker so mi res močno stale ob strani skozi cel ta proces. Ampak to so tako redki posamezniki, ki, če imaš srečo, da naletiš na njih, da te tako podprejo, ampak se mi zdi, da to ne bi smel biti predmet sreče. Tako. To bi moglo biti nekaj, kar bi moglo biti urejeno in pripadati čist vsakemu staršu, ki se znajde v tem položaju. Ker to ni nekaj, kar smo si sami izbrali. To je nekaj, kar te, dajva reči v narekovajih, doleti in s tem pač moraš živeti. Zakaj ne podpreti nekoga, da tako življenje živi enako kvalitetno? Pač, če mu lahko ponudiš neko oporo, podporo, pomoč, zakaj ne? Verjetno ni v interesu nekoga, pa se verjetno ne zdi dovolj perspektivno. Žal. To je edina moja razlaga. Pa žal mi je, ker to nekdo ne razume, ker jaz vedno rečem, jaz bi mojega Markota dala nekam za en teden, da tako, ker on ti svojo prisotnostjo, svojim funkcioniranjem, s tem, kar ti ima zadati, tako te da tako, kot daš telefon na tovarniške ponastanitve, no tako te on resetira. Ne vem, naša družba cela strmi k temu, da se mi tako. Na koncu potegneš črto, vidiš, da je zelo malo potreben za neko zadovoljno življenje, za neko polno življenje, kvalitetno življenje. In ja, en tak krasen učitelj, se opravičujem, en tak krasen učitelj je, samo če ga znaš tako videti. Pa meni se tudi prej že, no, če vzporednico potegnem, ker si rekla, da pač si pri njemu, da ti nič ni samoumevno, da ti nobena taka stvar, se mi zdi, da tudi, prej bi rekla, neurotipičnih, no, bi to pač pri vzgoji, da to zelo prav pride, no, da smo res, še posebej pa, če gre za otroke s posebnimi potrebami, pa to res, se mi zdi res osnova. Ja, res je. Ne vem, jaz vsakič, kamorkoli greva, ne vem, pa jaz to tako rada povem, zato, ker še enkrat, to ni samoumevno. Marko danes pri 18 letih plava, drsa, teče na smučeh, igra košarko, igra namizni tenis, hodi v hribe, v gledališče, v kino. Mislim, da ni neke dejavnosti, ki jo on ne počne, ali pa vsaj, ki mu jo nisem dala možnost spoznati. In pol se on odloči, kaj mu všeč, kaj ja, kaj ne. Spoznava v bistvu življenje prek nekih svojih filtrov, ki so krasni, ja, velikrat ful omejujoči, ampak krasni, edinstveni, njegovi. In to, ne vem, jaz bi to rada predala mogoče tako neki širši okolici, nekomu, ki nima direktnega kontakta z avtizmom, ker se jim še vedno ne daje možnosti. Še vedno so tako, se mi zdi, da okolica rajš vidi, da so tam nekje pri strani. Okej, ja, so. Papir pa beseda prenese marsikaj. Mogoče inkluzija, da se sliši dobro. Ja, ampak inkluzija je po mojem, nekje zapisana fraza, v praksi je pa to popolnoma. Ja,
mogoče posamezniki, ki so bolj vešči, pa se bom tukaj orientirala res izključno na otroke z avtizmom, ki so mogoče v narekovajih bolj funkcionalni, se pravi za družbo nekako bolj sprejemljivi, tam še ampak čim pa pride do nekega tako izpada iz Pač tistega. tako, tukaj je pa tako stop. In tukaj se jih pa potem izločuje. Moj Marko je bil prvi otrok, ki je obiskoval redni oddelek vrtca z avtizmom. Koliko opazk, komentarjev strani vzgojiteljic na hodniku sem takrat slišala tako, da so mi dale vedeti v pogovoru med sabo, da on pa tja ne paše in da so to moje frustracije, ker ga tja silam. Jaz sem danes neskončno hvaležna, da je imel možnost obiskovati redni vrtec, ker Marko je bil sposoben obiskati redni vrtec in se je tam lahko ful naučil. Razumem pa, da imajo otroci, ki imajo specifike, take, da niso zmožni obiskati rednega vrtca. In ja, sem zagovornik, da se da takega otroka potem v razvojni vrtec, ker je tam bolje poskrbljeno zanj. Ampak prednost nas staršev je to, da svojega otroka najbolj poznamo. Je tudi res, da moramo biti zelo realistični pri tem, znati preceniti, če se je otrok zmožen, sposoben in česa ne. Veliko je tega porivanja nekam, tako z glavo skozi zid, ampak ne vem, pri meni pač ni bil ta primer. Kateri ton je bil pa opisan, prilagojen? Tako, Marko je šel v šolo, tako, v nižji izobrazbeni standard je bil opisan, pač nisem niti silila z redno osnovno šolo, ker jaz ga tam nisem videla, ker vem, da bi bilo to zanj pač mučenje. In on je zacvetel pač s tem, ko je šel iz rednega vrtca tja, se pravi tukaj je dobil neka znanja, izkušnje, sposobnosti, tam nekaj drugega, mislim, ja. Ja, meni je všeč, mislim tako, no, res je včasih tudi težko, to je bilo verjetno okoli 2010, ki si rekla, takrat se mi zdi, da je bilo res tudi že splošno zavedanje o avtizmu, ali pa mogoče pač to, no, da mi zdi, da vse mogoče v vrtcih je zdaj na srečo malo boljš, tudi malo bolj poznajo. Samo znanje je veliko bolj dostopno, mogoče razumevanje malo manjše, ampak mi pa všeč, da že to, recimo, jaz sem bila strani kranjskih vrtcev že poklicana na predavanje, da sem podelila svojo izkušnjo med starše in med starše in med zaposlene, zato da tudi oni začutijo, kako, to, kar sem prej rekla, starši imamo eno tako zelo dobro izhodišče, ker največ časa preživimo s svojim otrokom in ga najbolj poznamo, najbolj vemo, kaj so njegove močna področja, kaj pa njemu klikne, kaj je fora, kjer ga boš pridobil na svojo stran, pa kaj ne, kje so pač stvari. In to je treba znati izkoristiti, dobro izkoristiti pri takem otroku. In tako se mi zdi, če je neko vzajemno sodelovanje med nami, pa naj si bo to vzgojitelj, učitelj, nek strokovni delavec z otrokom, če je to sodelovanje med vsemi tremi v bistvu, je to dobitna kombinacija. In na ta način se v bistvu otroku najbolj pomaga, če si vsi damo priložnost slišati en drugega, pa podeliti znanja, izkušnje. Pa to, da je na otroka res, to, kar si rekla, da se res otroku prilagodi posameznemu. Ena taka zanimiva stvar je, ko sem jo jaz naredila v 1. razredu, ko sem bila poklicana na sestanek za individualni program. No, in je učiteljica začela s stavkom avtisti, njemu bomo, ne vem,
ker avtisti, ne vem, to počnejo tako pa tako. In sem jo jaz prekinila in sem rekla pač, da se tukaj pogovarjamo o Marku, Tako. ne o avtistih. In sem rekla, o kolikih se pogovarja? O 5, 10, 50, 100? To je. Samo o enem. Tako. Njegova močna področja so to. Tako. Njegova šibka področja so to. Zato pa dajmo ta podpreti. Moji predlogi, seveda, jaz nisem strokovnjak, lahko ti pa kot mama dam Ki si veliko v bistvu vaš čas z njim. Tvoj nek pač pedagoški, strokovni doprinos naj bo pa narejen s tvoje strani in s skupnimi močvi se mi zdi, da bova lahko največ naredile. In je ona takrat to tako zelo lepo sprejela. In jaz že od takrat, se pravi od 1. razreda, zelo lepo sodelujem s čisto vsako učiteljico, ki je pač Marka do zdaj imela. Poučevala, wow. Ja. Ja, ampak si v bistvu tako tudi sama zelo lepo izpostavlja in dala pač to individualnost na prvo mesto, ne pa pač posebne potrebe. Ja, sploh avtizem se mi zdi, da je ena taka specifika v tem svetu posebnih potreb. Dva si nista enaka in ne gre posploševati, ker če bi šli to posploševati, ne naredi nobenemu dobro. Kveče veliko škode. Tako. In je treba res vzeti v ozir, se pravi, če delam s tem otrokom, bom dala čas, si bom dala čas, da ga spoznam in da on mene spozna, da zgradiva odnos, to se mi zdi kot temelj, in potem iz tega izhajava. Ne? In to bi moglo biti tako vodilo za ali v vzgojno-izobraževalnih ustanovah, ali neki strokovni delavci, ki ga imajo. Tega se pri nas manjka, da se najprej zgradi nek odnos. Jaz sem zelo velikokrat slišala, ja, pač jaz nimam časa z njim zdaj, ne sodeluje, to je to. Pripeljte ga, vam bom dala naslednji datum, pa ga pripeljte, ko bo pripravljen. S takim odnosom ne bo nikoli pripravljen. In tako sem tudi mnogo vrat zaprla v bistvu. Kot si prej imela logopedinjo na začetku. Najina pogovor se počasi bliža koncu, pa me mogoče zanima, kaj bi pa, pač, kar se ti zdi, da mogoče nisva še izpostavili, pa bi izpostavila, da se ti zdi zelo pomembno, ali mogoče pa bi rekla, če sva že mogoče v otroštvu malo več, mogoče za mladostništvo, ali pa tako nesplošno, no? Kaj se tebi zdi? Pa ne vem, zdaj mogoče v zadnjem mesecu zelo veliko razmišljam o tem. No, tako se mi zdi, da se mi kot da začenjam neko novo ero, ne znamo, tako to doživljam. Zdaj bom povedala, kako jaz to doživljam, pa ne vem, če bom imela mogoče najboljšo sporočilnost, ker mogoče tudi sama iščem neko sporočilnost še vedno. Se mi zdi, da smo vsi trije zdaj zakorakali v neko novo ero, ker Marko je zdaj odrasel. Mogoče to, da če bi se obrnila nase kot na s temi izkušnjami zdaj nase kot na mlajšega starša, ko je bil Marko recimo mogoče še majhen, bi šla v tej smeri, da mu, pa se nekako sem v tej smeri funkcionirala, ampak mogoče bi šla še bolj v to, še bolj bi zagrizla v to jabolko, da mu dam čim več priložnosti spoznavati ta svet, paralelno slediti sistemu, v katerem je, ker konec koncev v tem sistemu ti moraš živeti. Ampak ja, vedno bi gledala samo na to, da ima nek širok nabor hobijev in da polno živi. Meni je to edini kriterij, da se skozi to najde, da vleče neko svojo zgodbo. Jaz vedno govorim, ne vem, nikoli se ne vmešavam v njegove odločitve do te mere, da jih
spreminjam, razen če niso njemu nevarne. Tako, Zato, ker želim, da sam potegne iz sebe, da najde sebe, svojo pot. Kakršnakoli da je, jo jaz tako zelo globoko spoštujem in cenim. In želim, da zdaj to nadaljuje. Zdaj v odraslu, zdaj v bistvu tudi on stopa na neko novo pot. Jaz sem kle za vso oporo, jaz sem kle v segmentu, samo da sem tam, da on ve, da obstajam. Mogoče me sploh ne rab, ampak želim, da ve, da sem tukaj. Če rab mojo podporo, na svet, karkoli mu ga bom dala, se pravi, sem tudi v tem segmentu tukaj, pa tudi če rab, da ga tako porinem v hrbet z vso svojo močjo, bom tudi to naredila in vedno bom. In jaz bi si želela, da starši, ki bojo mogoče tole poslušali, ki so še starši mlajših otrok, da si te besede zapomnejo, zato ker na koncu šteje samo to, kako se on dobro počuti v svoji koži. In če bomo to skozi otroštvo, skozi svojo podporo mu nudili na tak način, bo on zrastel tudi v nekega samozavestnega odraslega, ki bo lahko naprej, še enkrat, v okviru svojih zmožnosti gradil tudi svojo, konec koncev, kariero, poslovno kariero, kakršnokoli, ali pa samo ljubiteljsko. Še enkrat, vsako stvar je treba spoštovati. Dajmo biti kle za njih, ker sami niso narejeni, da bojo te stvari, svoje potenciale razvili. V tem našem svetu. A je to poslanstvo, a je to nek višji namen, jaz se v to sploh ne spuščam. Smo njihovi starši, to nam je dano, dajmo biti podpora, dajmo biti ljubezen njim, dajmo fajtati za njih. Iti v fajt s sistemom je, ne vem, jaz sem zdajle tako čustveno sem izčrpana, zelo močno od tega, kar se dogaja zadnje 4 mesece, ampak vem, da bom tudi to prebrodila. Zato, če sam potegnem črto, pa da ne dolgovezam, ker sem se zdaj že sama zapletla v svoje besede, na koncu šteje samo, da otroka z avtizmom pripeljemo do zadovoljnega, funkcionalnega, v sklopu njegovih zmožnosti, odraslega, in mu potem pustimo razširiti krila. Na kakršenkoli način on to zna, zmore biti tukaj za njega, in tako bomo posledično tudi mi, zadovoljni starši, tega otroka pospremili v svet. Kako si lepo povedala, zadovoljnega in da funkcionira v sklopu svojih zmožnosti. Tako. Mislim, da je vama, oziroma vsem trem, bom rekla, to odlično uspevalo. Hvala za enkrat. Lahko pritrdim temu, ker tudi tako ga vidim, tako ga doživljam, tako ga čutim. Tudi njegov feedback je tak, kaj bo, ne vem, delam pa v tej smeri, da, tako kot sem prej rekla, da ga vedno podprem in da bom vedno tukaj zanj. Lepo. In še ena stvar, želim si, pa bo mogoče tole zdaj slišati, mogoče ne samo všečno, ampak želim si, da bi vsak otrok z avtizmom imel starša, kot sem jaz. Ki ga toliko razume in podpira. Pa to naj ne bo zdaj slišati, ali pa da bo interpretiran v napačnem kontekstu. Razumem in se strinjam, ker je začutiti, kako si mislila. Res, da to spoštuješ njegovo edinstvenost in ga spodbujaš, da najde sebe. Najlepša hvala še enkrat, da si bila današnja gostja. Veliko si mi dala, verjamem, da tudi drugim. Hvala. Hvala še enkrat.